Pozdravljeni zdaj še na drugem delu. Dobro večer tistim, ki ste se zdaj pridružili. Imela sta zelo zanimivi predavanji. Aleš bolj iz tega vidika, oče, dedek, mož, Neža pa kot mlada oseba in tudi kot oseba, ki se druži z mladimi in z njimi jih na svoj način pripravlja na samostojnost. Nabralo se je kar nekaj vprašanj. Hvala. Po dvorani kroži tudi mikrofon in bo možno tudi v živo zastaviti vprašanje. V tem primeru pač dvignete roko, pa bo prišla do vas moja sodelavka z mikrofonom. Da ne zgubljamo preveč časa, jaz bi šel kar k tem vprašanjem iz občinstva. Tu se en lepo zahvaljuje obema predavateljema in pravi, osebno sem mnenja, da mladih danes nekje globoko v sebi, niso nič drugačni, kot so bili morda nekoč, le razmere so take, da nas nihče ne izziva in da so objektivne okoliščine pravzaprav zelo nenaklonjene osamosvajanju oziroma stopanju v življenje. Zanima pa me vaš komentar na to trditev. Ja, moč kar za oba. Jaz se zelo strinjam, da so razmere so bistveno drugačne, kot so bile pred desetletji ali pa recimo 100 let nazaj. Vse to, o čemer sem govoril, čemu ne ata izpostavi svoje otroke, je bilo včasih zelo normalno. Tega sploh ni bilo treba delati. To, da je otrok sam hodil, je pač hodil, ker ni bilo vozičkov. Da je bilo treba delati doma, sploh ni vprašanje, ker je bilo pač treba delati. Da se je odločil sam za šolo, so mu jo še branili. Ben mu ni rinil šolo, ki je v naročje, si je mogel pravzaprav izboriti, še mecena si je mogel čas najti. Ja, vse to. In pa poleg tega pa ni bilo toliko veliko skušnjav tega sveta. Ne? So bile skušnjave, seveda, da so vedno bile. Sam ne toliko veliko, pa ne tako na doseg roke. Kar se pa stanovanske problematike tiče, pa jaz ne verjamem, da je bila kaj boljša. Jaz se spomnim, v družini mojega očeta, ne, je živelo na 50 kvadratih, 12 ljudi recimo. 2-3 družine so bile dejansko. Osnovna družina, pa 2 novi družini, ki še niste imeli kamitne. Je bila cela drama. Tako da mi smo si sicer povečali stanovanja, ampak stanovanja smo si napolnili stvarmi, ne z ljudmi. In se nam zdi, da imamo premajhno stanovanje. Če bi že malo krame odstranili, iz stanovanj bi bilo več placa pravzaprav. No? Poleg tega pa se nam zdi, da moramo velik stvari imeti. Tega včasih ni bilo niti na razpolago sploh, te pa je. In oči imamo velike in gremo v to potrošništvo in brez glavo zapravljamo. Jaz sem prej sam na primeru igrač povedal otroških, pa bi verjetno našel še na velik področjih. Moj starat je imel eno obleko za hmaš, drugo je bilo pa delovna obleka in celo življenje je imel eno obleko. To zdaj, tega zdaj ni več, ne? In je bilo tega zapravljanja ni bilo, ne? Tako da ne bom predolg. Neža, kako bi ti odgovorila, kako ti komentiraš to trditev, da so okoliščine zdaj precej drugačne, kot so bile nekoč? Ja, jaz se tudi s to trditvijo se tudi jaz strinjam. Predvsem je pa važno vedeti to, da pač mi mladi nismo živeli v okoliščinah, ki so bile nekoč. In mi ne vemo, kako je izgledal normalen delovni teden v običajni družini, ki je imela kmetijo. Tudi družina, ki ima danes kmetijo, njihov delovni teden zgleda drugače. Ne? In pač mi poznamo tisto, kar smo doživeli. Večina mladih, pač ljudi, ki jaz zdaj nazivam kot mlade, se je rodila glih v Jugoslaviji, potem je bila v samostojni Sloveniji. In takrat se je vse delalo na novo in vse. In, ne vem, recimo, meni je že zanimiv primer to, ne, pač otroci, ki so se rojevali pred mojo generacijo, še niso imeli pampers plenic, pol pa se je že začela doba pampers plenic. In meni je ta prispodoba s pampers plenicam ful dobra, ne, ker pač
To je nekaj, kar je prišlo do zuni, kar je ratalo ful popularno, kar je bilo pač praktično, zdaj gre pa stvar počasi spet nazaj, ne? Se pravi, se pa že uvajajo bolj trajnostna raba plenic, se pravi, te plenice, ki se jih lahko ponovno uporablja in tako. Ampak ja, pač mi, ki smo zdaj mladi, smo zrasli v dobi, ki se pač je kupovalo, ker zdaj je pa bilo, ne? Ker zdaj je pa bilo, ker zdaj se je pa dobilo, ker, ne vem, so luškane stvari, ki so prišle z uvoza, končno dosegle Slovenijo, ne? In, mogoče zaradi tega imamo tudi mi do določene mere malo krivljen ta odnos do lastnine, do novih stvari in do spoštovanja stvari, ki so bile prej, ne? Zato ker so stare, ker zdaj bila nova država, ne? Novi trendi, mogoče malo težko razložiti, ampak zaradi tega bi jaz rekla, da mladi do določene mere smo malo drugačni kot mladi, ki so bili včasih. Ker so bile družbene razmere trok drugačne, realnost, v kateri mladi živimo danes, pa kot so živeli mladi včasih, so toliko različne, da je pač v mojem pogledu logično, da je pač drugač. Recimo, Mario je prej v vodu omenil, da se ukvarjam dosti strukturnimi spremembami na trgu dela in ja, pač ne vem, trg dela, pa če gledamo šolski sistem, ne, mladi so drugačni, še zmer pa mladi sedijo v istih stilih učilence, poslušajo 45 minut učiteljca iz katedra dola, ne, se spreminja pa res ne želim sprovocirati tega diskurza o pedagoških metodah, ki so uporabljene nekaj tak, da so drugačni sam. Pa če bi pa gledali en tak total, tako kot če rečem mladi, a ne, je pa ja, ene stvari se prilagajo hitreje pa počasnej, ampak mladi se zihar, smo tisti, ki se prilagajamo najhitrejš, ker smo bili pač v to prilagodljivost vzgojeni. Dobro, zdaj glede na te spremenjene okoliščine pa konkretno vprašanje, kaj je potem osrednji cilj ali pa vodilo pri vzgoji mladih? Kaj naj bo osrednji cilj vzgoje? Jaz mislim, da sem tole o tem govoril, no, v teh 20 minutah. Pripravi tih na viharje, ki si jih že zdaj lahko rišemo. No. Pa pravzaprav starši izpostavimo se situaciji, kjer bomo lahko videli, v kakšen svet pošiljamo mlade. Prav na socialni akademiji je kolega Matej Cepin organiziral enkrat izobraževanje o zasvojenosti z igrami, z igrcami, ne, računalniškimi. A veste, koliko staršo je bilo? Dva para. Pa je bilo perfektno. Zasvojenc je igral igrco in obenem imel še predavanje o zasvojenosti z igrco, tako da smo na dveh ekranih lahko gledali. Neverjetno, ampak starši kar ignorirajo, fari naredijo predavanje, v fari, ki ima 11.000 ljudi, naredijo predavanje, vrhunskega strokovnjaka pa jih pride, ne vem, 50, 60, 70, če je dobro, obiskan dogodek. Kar malo ignoriramo, izpostavljajo se situacijam, tudi iti na Facebook, da vidimo, koliko je to zasvojljivo. Ker jaz sam vidim, da imam težave, da se moram kar krepko boriti s Facebookom, pa sem zanalež gor, malo zaradi evangelizacije, ker pravim, da moramo tudi Jezusa na Facebook prinesti, malo pa tudi zato, da vidim, kam ta svet gre. Pa zdaj se mladih baje že ni več na Facebooku, ki je na starcev dovolj. Tako da se kar izpostavlja situacijam, kjer bomo zaslutali, v kakšen svet pošiljamo mlade in jih potem še na malo trše stvari pripraviti. Kar na trdo. Ne na trdo, da jih bomo garbali, ampak vendarle na to, ne, ampak to, da tudi na tem fizisu, jaz dam tudi nekaj na fizis. Če si fizično nekaj pripravljen, če si takole nekak fit, približno, potem tudi zdržiš kakšen tak vihar, tudi takole je drugačen vihar. Tako da kar pripravljati otroke na nekaj, kar prihaja in vedno hujš bo. To, kar nam je gospod Topič malo nazaj pokazal, bo vse samo še hujiš, nič na bolj ne bo šlo. Še posebej, če nam starši nič dela. Neža, kje je po tvojem mnenju osrednji cilj vzgoje mladih? Jaz sem se pri tem vprašanju spomnila predvsem na eno stvar, ki jo velikrat rečemo pri skautih, pač da ni dobrega pa slabega vremena, je sem dobra ali pa slaba oprema. In pač po moje temelj vzgoje mora biti to, da ti, kot starš, si gotov, da si otroka najbolje opremo, kar zmoreš. Se pravi, pač v obsegu svojih sposobnosti, v obsegu stvari, ki si mu jih želel dati na pot in zato pa je bil tisto vprašanje, če je smiselno, ne? A imaš vse? Pač, jaz sem ti dal, kar moram, kar znam, dal sem ti set vrednot, v katere jaz verjamem, dal sem ti
sposobnost, da si se izobrazil, dal sem, mislim, zmožnost, da si se izobrazil, dal sem ti pogoje, kolikor dobre sem ti lahko zagotovil in zdaj je pač up to you, zdaj si pa ti tam, kaj si in zdaj je tvoja naloga, da stvari narediš. Tako da ja, pač mislim, da temeljno zgoje dobra ali pa slaba oprima. Aleš, omenil si računalniške igrce, pa zasvoljivost z internetom in temi stvarmi, pa je tu eno vprašanje povezano s tem, pravi nekdo iz občinstva, prvorejenec, očitno je starš, je star 18 let. Cele dneve in noči visi na računalniku, nima nobenega interesa za karkoli, opravljanje vozniškega izpita ali druženje z vrstniki ali za maturanski ples. Kljub prigovarjanju se mu zdi vse brez veze. V šoli je sicer zelo uspešen, pa tudi doma opravi zadolžitve, ki jih ima. Vprašanje. Kako naj ga prepričamo, da bi bil bolj aktiven in zainteresiran še za kaj drugega kot za svoj računalnik? Pa še pripis. Računalnik si je kupil sam in mu ga ne moremo zakodirati. Ja. Kaj bi ti naredil? Težko, no. Težko, kaj je prv 18-ih. Ampak... Kako? Če smo rekli, da živijo do 30-ega doma, pa... Ja, ampak prav, da, če prav razumem, fant študira, fant dela šolo, fant je priden to doma, visi pa stalno z računalnikom. Se pravi, ali je šola prelahka, ali kaj? Ali premalo dela, pa se nam sam zdi, da veliko dela, ne? Ker če bi res veliko delal, ne bi bilo prav toliko veliko časa, a so pa starši zelo senzibilizirani, da se jim vse zdi prevelik, ne? Tako da, jaz ne vem, ampak vendar starši verjetno plačujejo ta optičen kabel, ne? To se pravi, da je ta optičen kabel in dostop do podatkov je od staršev trenutno, ne? Ja, računalnik si je kupil sam, ampak verjetno je dala babica tukaj, babica tam, dedek, starši za rojstven dan tle tam, pa se mu je nabral za en računalnik in si ga je kupil sam. Tako da ta računalnik v bistvu ni čist njegov, ne, če tudi je tako. Najbrž ni delal trdo, da si ga je zares zaslužil. Jaz mu ga ne bi vzel, če si ga je takole kupil, vse darovi so tudi potrebni, ampak kabel optičen je pod fotra, pod mame. Ne. Neža, če bi bila ti sestra tega fanta, kaj bi ti naredila? Ker si rekla prej, da so pomembni tudi sestre in bratje. Ja, ravno to sem hotela začeti, da ja, jaz bi zamenjala kodo na Wi-Fi-ju, si zagotovo kabel bi zamenjala, ker se mi zdi, da ja, da pač, ampak ne bi začela s tem, no, zagotovo ne bi začela s tem. Jaz bi poskušala najti, pač ali kot starša, pa kot sestra, ne, boljš kot sestra, kakšne aktivnosti, ki bi povezvale to, kar on rad dela, pa tudi to, da se on izven, se pravi, svojega okolja z računalnikom tudi druž. Ne, obstajajo, mislim, primer, prav s primer najbrž, ampak recimo obstajajo ljubitelji teh, ne vem, na meji nevidnega, ki se oblačijo v fantazijske like, ne, ki igrajo, ne vem, odvisno od tega, kakšne igrce igra. Ne, ampak recimo, da če ne druzga, pač bi se vrnila k temu, kar sem prej govorila, ne, da pač je take mlade treba spodbuditi v vključevanje v skupnosti, ker ni problem samo to, da se on ne želi... Je, če pravi, da je brez veze vse. Ne, se samo moraš najti nekaj, ki mu njemu ne bi bilo brez veze. Ne? Se pravi, pač kot sestri bi mi to pač povzročili malo preglavic, ker bi se mogla poglobiti v igričarstvo in tako, ampak po moje bi bila to potno, zato ker pač najti neki, ne vem, primer, na socialni, kdaj mi imamo ustvari film, pa zmer rabimo ljudi, ki bi imeli interes v tem, da bojo montirali filme. Če ne druzga, ali pa da bi delali te stop motion, ne, kaj ti izgumi plastelina in tako, pa če ne druzga, na kakšna taka varianta, se pravi, ga spraviti na kaj, kaj podoben šoli, se pravi, da je glih malo obvezno, da mora biti tam, hkrati pa nekaj, kjer bi spoznal tudi lušne stvari, da bi se angažiral naprej. Fajn izhodišče mi je dala Neža. Ja, nekaj poiskati, no. Sem pri svojemu, eno od svojih otroka, ne, poiskal nekaj, kar ga veseli, ne. En odbit šport, recimo, jaz ne vem, iskati starši, biti na razpolago, probati, leta, ne, ki te zavračajo, lejte, dve sili v puberteti delujeta pravzaprav v isto smer, ne, sila zavračanja očeta, zavračanja avtoritete, ker se osamosvaja počasa, ne,
In pa foter pride z oče, no, pride z matrani službe, pa se umakne. Zdaj se bom pa s tem gnjavatorjem, ki te pika, ki ti gnjav, ki ti v možgane kapla, ne, se z njim ukvarjati. Se pravi, imaš vesele se umakniti, on te pa itak rine stran. Dve sili se štejata v eno veliko silo in mora oče veliko silo, da se temu zoprstavi, da nekako pride nazaj v njegovo življenje. Nekaj poiskati, no. Nekaj odbiti šport. Ja. Recimo, ali pa kaj tazgo, no. Pardon. Jaz bi sam dodala, da ja, morda, pač če ta otrok, mlad, ima kakšnega brata ali pa sestra, tudi če je mlajši, je lahko zmeraj efekt starejšega ali pa mlajšega brata, ali pa kakšen sorodnik, po kjer mu bi se on lahko zgledoval. Starši pač, ko si 18, so starši in so tam, ne. Pač, kako si ti dobro rekel, pač so tam nekje in ta zadnja stvar, ki te zanima, so pa res starši takrat, ne. In so vsem njihovi pravili in življenjskimi nauki, ne. In mogoče najti nekoga, ki, ja, ali v kakšni organizirani dejavnosti, ki bi lahko bil ta figura starejšega brata, ne, starejše sestre, enega zaupnika, nekoga, ki bi ta pač mlad se lahko z njim malo bolj povezal, da bi delil tudi te tegobe, ki se zagotovo dogajajo vsakmu mlademu človeku. Jaz bi še enkrat tole opozoril na pornografijo, ne. Tako, no. Je, ne. Je med katoliško mladino, je med 4 od 5 očetov v Ameriki se spove greha nečistosti pornografije. Ne. Tisti, ki pridejo k spovedi, veste, to niso oni najbolj odmaknjeni. Ne. To je velika težava in jaz bi naredil nekaj, verjete, niso to samo igrce, najbolj niso samo igrce, če strpo bo 18 let. In bi namontiral nekaj, kar naredi moder ekran, ko odtipkaš neko geslo, ko je treba beležati zgodovino ali pa nekaj, ne? Ne samo, če je njegov računalnik, verjetno ne morajo čist ja. Poseči v njega. Potem prav. Pa s kablom, ja. Ja. Aleš, omenil si v svojem predavanju, da je treba dopustiti otrokom tudi, da padejo, da delajo napake in je to eno vprašanje, kako vzgajati v času, ko je že skoraj vsako dopuščanje napak etiketirano kot nasilje oziroma neskrbno starševstvo. Kaj bi odgovoril na to? Zaplavati proti toku, pa konc. Kar zaplavati proti toku, pa konc. Jasno, da ne bomo iz potrošniških voda, da bomo dubali narediti čim bolj avtonomne osebnosti, ki bodo pripravljene stopiti v neko skupnost. V skupnosti nisi to krenljiv. Dober potrošnik je ranljiv potrošnik. Tak, ki ga je strah, ki te svoje strahove lepo kompenzira za zapravljanjem. In starši se moramo temu upreti. Enostavno moramo zaplavati proti toku, si nabrati poči, narediti dober odnos z ženo, da te, zdaj tebe kažem, navala, narediti dober odnos z ženo, ne, da ste skupaj nekakšen zid, pa ne zid, da se zaletava pa da se polomi, ampak vendarle, neka trdnost, da jo čuti in potem je to veliko lažje. Če pa malo poskuša tam, malo poskuša tle in da za konca nista čvrsta ali pa da sploh ni obeh ali pa ne, da so take, kot papež Frančišek pravi, nepravilne situacije, razno razne, je pa to težko. In vidim, koliko mater se težko sooča s takimi sinovi, ki poležavajo doma, visijo na maminih finančnih prsih še in se jim nikamor ne ljubi. Ne. Neža, kako ti odreagiraš kot mladinska voditeljica, delavka, ko vidiš, da ne vem, je nekdo napako naredil v tvojem, ne vem, tvoji skautski skupini ali pač kje druge? Kaj narediš? Pri meni mora pač narediti še enkrat, dokler ne naredi prav. Pač uči se prek svoje izkušnje. Pomeni, da ne vem, kot skautski voditelj, če pač ne vem, seče drevo, pa na robe ravna sekiro, pa poškoduje les, mu pokažem, kako je prav in pa mora pač nadaljevati zadevo, ne? Nadaljevati, da se nauči, kako je prav. In ja, v tem primeru, kot skautski voditelj, imam to prednost, da sem starejša v očeh mladih, starejša sestra, ki mi pripoznajo lih toliko avtoritete, kot je jaz rabim, da oni sledijo mojemu zgledu. In pol to gre, ne? Pol to gre. In zato ravno pravim, da pač vam v fazi mladosti, v resnici so starejši bratje pa sestre, mogoče
veliko bolj vredni, kakor pa bi si ne, priznali ali pa kakor sploh razumemo. Ne? Ali pa ne vem, eni mladinski voditelji ali pa tako. Ne? Pač že ena stvar s svojim zgledom, ker ti si tudi mlad, pa si mogoče malo bližji. Po drugi strani pa ja, pač ne vem, jaz jim dopustim, da so napake. Pač postavimo jasne okvire, v katerih delujemo in to je meni zelo pomembno, ne? Da pač veš, to se pri scoutih oziroma v moji skupini počne tega pa ne. In znotraj teh okvirov, ja, valjda, delaš napake, sej pač, ne moreš prvič znati, ne? Mislim, sej kolo tudi ne znaš prvič, ne, pelati, pač padaš pa greš enkrat. Dobro, kje po vajnem mnenju tiči odločitev mladih za osamosvojitev oziroma za odhod od doma? Tiči? Kje je razlog, da grejo mladi od doma, če prav razumem vprašanjem? Kako pognati? Kako... Ne, moč... kako pognati mlade kaj, od doma? Kaj je njihov vzgib, notranji vzgib, da res grejo potem iz hiše, pa se ucelijo kam drugam? Mogoče neža ti svojo osebno zgodbo poveš. Ne, pa bi se nevej vezi zdi, da je to čisto ravno osnovna potreba, včasih se kecajo. Čeprav, če, ne vem, jaz vem, z vidika deklet za fante malo teži rečem, ne? Ampak pač, da dekleta začnejo že gnezdati, ne? Da si urejo svojo sobo, pa uno, ne. Pač rabaš do določene mere, rabiš se oblikovati svoj stil življenja, ker pač lahko je čist isti kot tvojih staršev, ampak je tvoj stil življenja, je tvoj... Pač jaz pa delam stvari tako, tako, ker ne vem, trapas primer, ampak ne vem, kad delaš marmelado, domačo marmelado pri svojih starših, ali pa kad delaš svojo marmelado v svojem stanovanju, je razlika. Ker pač tam si imel knjigo receptov od svoje mame pa stare mame, zdaj tam, kad si po svojem stanovanju, moraš pa ali si uno knjigo receptov predpisati, ali moraš pa pač... iskati nove recepte, ne iskati, kako bi ti te stvari delo. Ne? In po moje, da je to ta, no, to je ta, vzgib je to, da lahko pišeš svoje zgodbe. Ne? Mi imamo, pač vsi ljudje imamo, ne? Glede na starost, hočemo biti malo junaki. No? Zato tudi vsi filmi grejo, mislim, popularni filmi grejo na unga junaka, kaj šel, pa je poj rešil, pa se je vrnil domov, pa je prišel nazaj, pa je bil mečken drugačen, ampak še vse glih je pa delil uno svojo pot. Ne? Se pravi, je šel pa je izkusil tist, kar je rabo izkusil. Aleš, kje si ti pri svojih otrokih videl, da so v sebi spoznali, da pa morajo narediti korak in iti od hiše, v kateri so odrasli? Ja, najbrž sem dovolj neprijeten, da jim je luštno oditi. Ni bil glihec, ne. Res sem neprijeten, ne. Pravzaprav zahtevam. Zahtevam ali študij ali pa delo, ne? In ko enkrat neha študirati, je treba pač prispevati. Ne? In to ni lušta, ne? Kjem pa zdaj to dobo? Ja ne vem, lej. Če imaš kaj prišparanga, ali boš delal, ampak tokle je, ne? Nimamo več hotela mama, ne? Po koncu študija pa prav gotovo ne. Ne? In še komandiram te skos, lej. Noro, ne? Pod mojo komando si. A veste, ka pravico glasovanja v naši hiši imajo tisti, ki nosijo denar. Enkrat je ena ženska nam hotla en sosavc prodati in pol na koncu, ko smo se, meni je bila zanimiva pogajalka, jaz sem se učil pogajan po vsega tega od nje, tako da smo spustili nekako hišo, pa potem, ko pa je hotla sosavc na vse načine prodati, rekla, no, kdo, tako smo bili vsi izbrani, cela družina, mi dva pa štiri otroc, dajmo glasvati, kdo bi imel sosavc, vsi štiri otroc so roke gor, mi dva pa ne. No, a vidite, večina je zmagala. Ja, oprostite, večina že, sam ta večina nima pravice glasovanja. Za večino so pa pravzaprav potrebna oba, niti jaz sam nisem lahko večina, pa tudi žena ne more biti večina, oba mora biti da večina. Ti pa naštejejo. Lejte, dovolj neprijetno, pa tudi pravzaprav, da ne bom samo takole mečkan šalil, ampak... ne otroci dobijo skozi vzgojo počas občutek, lej, upremljen sem za ta svet. Lej, sej svet ni grd. Sej svet, so neke nevarnosti, ampak ni pa vse grozen. Ne? Tako da imajo nek občutek, da imajo orodje, tako kot je Neža rekla, imaš vse, ne? Pa ne to, da mama kontrolira, ima vse gatke, majčke, ne, ampak si, lej, s tem, ker sem mogel, sem te upremil, zdaj pa pejt. Pomaga pa tudi ta neprijetnost, no? Res. Še dve vprašanji povezani z odhodom od doma. Neža moč, to ti odgovoriš, če se ti ne uspe prvič osamosvojiti, ko greš od doma, ali se splača poskusiti v drugo? Kaj bi rekla? Ja, jaz bi rekla, da ja, seveda.
pač, tako kot sem prej rekla, ni nujno, da ti vedno vse v prvo uspe, a ne? Sej, pač to je normalno, mogoče naš šolski sistem še morda preveč k temu teži, da moraš prvič biti pa najbolj dober, ne? Pač, ti, lih to je ta čar, ne? Ti greš pa poskusaš, pa pol si, ja, joj, ne, sej, to sem pa narobe, ampak za drugič veš, kam moraš narediti drugače, ne? Veš, da vem, mogoče si nisem dovolj prišparil, da bi imel za najemnino, ali pa ne vem, nisem bil pozoren pri tem, koga vzamem s seboj v stanovanje, ker realno trenutno pač je težko, ne, če nimaš, se pravi, če ne iščeš z svojim, ne vem, recimo, možem stanovanja, ne, če kot sama oseba iščeš, pač moraš iskati cimre in tako naprej in mogoče si se pa tam zmotil, pač po moje, ni pač, če se, to je tako, ker če padaš, pač se pobereš, pa greš enkrat naprej, sej, a už ležu tam celo življenje, da, mislim, pač ne vem, moj stil to zihr ni, no, da bi pač ležala tam cel čas na tleh in tako, ne, pač sej se počas, pa tako pobereš, jaz včasih primerjam padanje iz žalovanjem, ne, ker greš čez vseh unih 7 stopenj žalovanja, ne, ker si jezen, pa ker se vdan v vsodo, dokler se ne sprijazneš z dejstvom, da si pač padel in zdaj moraš iti naprej. In zdaj moraš narediti stvar, da kaj. Ja, moč, da je ta prva izkušnja bila toliko tragična ali pa se je človek počutil toliko potrt, da si moč zdaj ne upa več v drugo. Bjaleš, kaj bi ti rekel taki osebi? To se pravi, sem prav razumel, oseba je že šla, mlad človek je šel v doma, pa se ni osamosvojil, čeprav razumel. Ni se čisto osamosvojil, ni sfolgal nekako življenje, je prišel nazaj. Jaz mislim, da se mu vrata odpre, ampak še vedno se mu pa postavi zahteve. Vrata se vedno otroka odpre. Tukaj ni kaj. Vrata se otroka odpre, pa se postavi ene normalne zahteve. Ne pretirane, da jih nas more. Ampak kako bi mu pa ti pomagal, da bi se v drugo pavo osamosvojil? Ok, to razumem, ti bi ga sprejel, ampak on, njegova želja je vseeno, da se osamosvoji, a ne? So različne stopnje osamosvojitve. Ti lahko živiš doma, pa si v resnici samostojna odrasla oseba. Ne? Ne. Pač prispevaš. A ja, če prispevaš. Če prispevaš, če finančno prispevaš, če mislim, ja, ne, pač ja, valjda, ne. Pač odvisno, ne, če si polnopravni član gospodinstva v vseh aspektih. No, ampak ta ne? Polno pirat... prispevaš, ne? Ja, polno, valjda, to je najemnina na osebo. Ja. Pač če vzameš tok so stroški meseca, tok nas je, tak, tok je tvoj delež. Hkrati boš tudi pomival posodo, kadar bo treba in vse. Ravno to je tist, ne? Pač lahko izbereš, da boš živel še v izvorni familiji. Pač v redu, ni problema. Sam veš, da pač, ko si enkrat 18, pa rečemo, če podaljšek naredimo, ne? 26, da si še študij recimo dokončil, ne? Pač poveš, kaj pa tam pride, ne? Pač tam se pričakuje, da ene stvari že imaš pošlihtane. No, opažam tudi, tako no, ene par primerov poznam, ko ljudje kar študirajo, pa kar študirajo, pa še kar študirajo, ne, že ta tret študij vpisuje tam proti 40, ne, pa še, ha, še ki pa imamo malo delati, like, da boš začel delati, zdaj že čas za penzijo, bo še kar študiral. Ne. Ja, jaz ne vem, mora biti, lejte, jaz sem prej govoril o materi, ki takole potegne k sebi. To je normalna vloga materi, da se razumemo, to ni nič narobe s tako materjo. Kar je pri nas narobe, je to, da ni očetov. Očetje smo šli, očetje smo, mislim, odidejo, pride do ločitev, se vemo, dokoliko ločitev prihaja. Niti, potem očetje odidemo v posel, se vemo, da so službe malo daljše, ampak niso vedno toliko dolge. Zato, ker je bolj prijeten biti tudi tam v šihtu, kakor pa da se bodeš s svojimi najstniki doma, pa svojo ženo, ki ti nerga, kar naprej, in kar tam ostaneš in te ni doma. Zglajzaš v hobi pretiran, zglajzaš v šport, zglajzaš v... A poznate ta izraz, to je zelo ljubljanski. Kako? Istiriš. Istiriš, evo, ja. Istiriš, hvala, Mario. Istiriš v kauč, na kauč istiriš, pa fuzbol gledaš cele dneve. Vse to so zavetja in nekatera so pravzaprav taka družbeno sprejemljiva. Lej, človek je dela, priden je. Noro pridem. Odlično, Aleš, zdaj sta ravno dve vprašanje točno na to temo. Ja. Če oče ostane v družini in je vpet, kako prepriča mamo, da otrokom dovoli oditi v svet? Jaz prihajam iz družine in življenja, tam se s tem veliko badamo. Ne? Mož in žena morata graditi odnose, morata delati na odnose in to ni lahko. No.
vsak dan lepotici pač pokazati, kako zaželena in, in, in jo negovati, kako zaželena jo, jo negovati. Ta, ta odnos, to se pravi, prav ta svetopisanski odnos, da je mož glava družine. Ne? In da je, da, da, rekel, da je mož glava družine, da so žene podrejene. Odloča, da so podrejene, tako kot si prebral. Ampak v tej dobri podrejenosti, da se razumemo, mož je glava, žena je srce, kaj pa je boljš? Oboje je potrebno, pa še kako je oboje potrebno? Če sam z glavo delamo, ej, zaidemo tako, da bolj ne moramo. In če samo je srcem delamo, zaidemo tako, da ne, bolj ne moramo. In Bog je to dvoje združil v eno. Ne, zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater, se pridružil svoji ženi, ne, svojemu srcu in bosta eno meso. Ena, eno, ne. In to je treba graditi tako od, ne, ne od poroke naprej. Še pred poroko je to treba graditi, se tega zavedati in pravzaprav oditi. Lejte, kako, kako ima na svetopismo na štirih koncih tole omenja. Jaz mislim, da svetopismo, če štirikrat nekaj reče z enim istim stavkom, z istimi besedami, da je to zelo hudo pomembno. In tudi vrstni red je pomemben. Poglejte, oditi, se pridružiti, postati eno. Imamo vrstni red postati eno, potem pridružiti se tako malo iz figa v žepu, ja ali pa ne, odidem pa ne. Ne. Se pravi, najprej treba oditi, da se lahko pridružiš in potem začneš dober graditi odnos. In te, s tem se treba, in s tem se treba ukvarjati. Le, kaj je bilo vprašanje, sem malo tudi jaz zglajzal v istiru. Kako, kako oče prepriča mamo oziroma mož ženo, da otrokom dovoli oditi v svet? Ja, enostavno se, se s tem ukvarjati in se žene to potem rade sprejemajo, to odgovornost za vodenje. In ko je to odgovornost za vodenje družine tudi narejena na tak Kristusov način, kaj, kako je pa Kristus, da bomo ljubili svoje žene, kot je Kristus ljubil svojo cerkev, kako pa je, je. Tako da je dal vse, da je dal svoje življenje. In ko bomo mi svoje življenje zastavili, pa ne zdaj, da ga bomo res, tako enkrat ena gospa rekla, skos obljubila, da bo dal življenje za me, pa še nikoli ga ni dal. Ne? Tako da ne, ne ravno tem čist končnem načinu, ampak vendarle umirati tem svojemu egoizmu vsak dan za svojo ženo, za svoje otroke. Takrat bo žena to sprejela in bo moža spoštovala in mož bo ljubil svojo ženo in ta krog se bo lepo zavrtel in potem ni šanse, da ga ne bi tudi tukaj poslušala, bum, da ga pahnemo ven. Ni ga drugega človeka, da bi pahnil otroka ven iz pod materinega krila k oče. In če omanka je to zelo težko narediti, se mora mama zelo zavedati. Zelo biti pripravljena, zelo se mora zavedati in odrečiti malo temu materinskemu čutu. Kar je pa po moje težko. Neža, si morda pripravljena deliti svojo izkušnjo in svoje družine, kako si ti doživljala svojega očeta in mater. Prav v tem vidiku, da, da sta ti pustila oditi oziroma ne pustila, zavirala, spremljala ta proces. Ja, kako jaz si ti doživljala očeta in mater? Iz tega vidika, če lahko malo poveš. Ja, mislim, v mojem primeru je bilo tako, pač res tako, ko sem prej omenjala, ja, v smilu, dali smo ti vse, kar lahko, ne? In pač svet je, mislim, ne lih svet je tvoj, ampak pač zdaj pa na tebi, da narediš korake, ne? Zaupamo ti, veš, kaj delaš, veš, kje smo. Se pravi, sta bila oba usklajena, ni bila mama tista zaščitniška, oče ne, pa te brcal. Ne, sta bila usklajena, se mi zdi pa, da za mamo je to itak ful bolj težko. Ko pač, srce ne, pač. Glava hitrejš pride do, do sklepa srce, pa je pač malo težje. Lejte, se mi imamo prav to, na, ko gre otrok od doma, ne, jaj, zgubil si, ne, sina, zgubil si hčerko, ne, oh, trpljenje, ne, lastnina, ne, papaš govori tlele, ne, o lastnini, da si lastninimo otroke, ne, ja, ja, ne, če neki to, to knažga, ne, ne, tole je rekel, v Gibranu je ena tako dobro navodila v otrocih. Ne? Vaši otroci niso vaši otroci. Čudovito, kdor tole dobro razume, da otroci niso lastnina, jih potem spusti v svet. Aleš, kaj bi svetoval mladim izločenih družin, kjer je zelo manjkala vloga očeta, zaradi katerega si sploh ne upajo vstopiti v stik s fanti, verjetno za dekleta velja, in si ustvariti družino? Nimam izkušnje, ne vem točno. Kaj pa v okviru tega društva, družine in življenje se soočate s temi vprašanji izzivi? Se veliko
k nam se kar stekajo primeri te ločenosti, tudi iz naših krščanskih krogov, boleče. Jaz na človeka mi je nikoli zaobupati. No. In mu, ne vem, mu na nek način pokazati, da je svet lep. No, moraš ga zdaj, težko je crklanga, tako, da je tako le govorim, težko je razvajenega človeka tako pahniti v en krut svet. Ampak vendar eno tako, še je po moje, kljub vredno že odraslosti, čeprav razumem tlele, je še možnost, da se nečesa navadeš. Nikoli ni zaobupati. In skozi kazati, da je svet lep, pa ga počas pa počas izpostavljati vedno težjim situacijam v enem takem procesu. Papež pravi načelo postopnosti, zloga postopno, ampak zavedati se prvo. Če to, kasnej, kot je, težje je to. Manj recimo s skautom, ne, skauti grejo že kot v učiči, grejo od očeta in matere, ne, in tudi mečken cviljo, ne, pri 8 letih, ki grejo prvič na tabor, ja, tako je, le. Zdaj, če, in potem je to vedno daljša, ta obdobja so in tudi vedno dlje se gre in je prav dobro, da tudi tako je. In zdaj, kdor je ta proces zamudil, ga je težko zdaj nahiter nadoknadati. Ampak vendar le se lahko začne. Pa pet sam na more, pa pet sam tja, pa pet, ne vem. Nekaj je treba začeti. Ti se verjetno tudi pri mladinskem delu soočaš z otroki, ki izhajajo iz takih družin. Kaj opaziš, kaj rečeš recimo staršem takih otrok ali pa mladim? Jaz se starši imam kolikor je možno malo komunikacije. Sam zaradi tega, ker želim res predajati odgovornost mladim to, kot je lahko nesejo. In ja, imamo mlade iz ločnih družin itak, z razbitih družin, iz družin, ki imajo težave na ful različnih področjih. Ne vem, skautska metoda temelji na tem, da imamo mi vedno kot odgovorne osebe dva lika, ne, se vedno moški in ženski lik, ki sta ti starejši brat pa starejša sestra, ki ti data en zdrav zgled odnosa med tema dvema človekoma, po eni strani, po drugi strani pa zgled tega, kakšne vloge pritičejo moškemu ali ženski v odraslem obdobju. A ne? Se pravi, vedno so voditeljce malo bolj skrbne, se pravi nežne, malo bolj srčne, in voditelji, spravi, moški voditelji, malenkost bolj avtoritarni, malo bolj skrbijo za red in disciplino in tako. In jaz mislim, da pač takšnim mladim bi jaz svetovala, da ja, pač iskati skupine, kjer so ali ljudje s podobnimi težavami, se pravi, ljudje, ki prihajajo enak z ločenih družin, ki se lahko, se pravi, ki se prek pogovora pa enih zaupnih odnosov lahko često prebijajo, ali pa iskati ene skupnosti, ker veš, da je močan moški ali pa ženski lika. Ne? Se pravi, da veš, da so tam eni zgledi ne glih idoli, ne v neke prehude stvari, ampak pač v ta stil. Ne, ne ostati primer, pač ne biti tam, kjer si zdaj. Zagotov si dajati izzive, iskati stvari in tudi, ne vem, mogoče meni mali z vprašanja, pač ni nujno, da bodo vsi ali pa da bomo vsi imeli nekoč družine. Ne, pač ni nujno in pač mogoče prestopek pred tega koraka. Pač za nekatere je namenjeno, da imajo srečno družinsko življenje, ki si ustvarijo svojo družino, nekateri pa ne. In na nek način ponotranjati tisto, kar je tep namenjeno. Se pravi, prej sem govorila o tem, da je z vsazga napisan pač svoj načrt in ja, pač se predati temu svojemu načrtu. A ne, tam najte ono zgiplej, to je moja pot, to je tist, kamor moram jaz iti. Aleš, imam tukaj eno vprašanje enega očeta, ki pravi, soočam se z izkušnjo očeta 22-letnih hčerki, ki je tako prepričana v miselne vzorce iz televizije in interneta, da je vsako mnenje mene kot očeta ali žene nekaj čisto brezveznega. Istočasno ima tudi velike težave glede življenjskih načrtov. Lovi se na vseh področjih, izbira poklica ali ideala in kaj sploh hoče od življenja. Imam 4 otroke, a ona je nekaj posebnega. Pri njej padajo vse moje izkušnje in vedenja. Prosim za vaše mnenje. Ja. Nimam odgovora, to ni lahkih odgovorov, to so potem poti. Jaz se nisem sramoval poiskati strokovno pomoč, poiskati včasih tudi strokovno pomoč, pa v ozadju pa molitveno podporo. Mogoče malo premalo govorimo o tem. Molitveno podporo, pogovor,
včasih tudi strokovna pomoč. Kako to pripraviti, kako to iti, ampak noč se tega sramovati, pa biti pač ponižen v tem priznanju, da tukaj mi pa ni šlo, tako kot mi je do zdaj šlo, in potem poiskati strokovno pomoč, ki pa ni bila za mladostnika, ampak je bila za me. Vprašanje iz publike morda. Evo, tu spredaj sta dve. Lahko mikrofon, prosim. Jaz bom povedal v deček svoje zgodbe. Mene so oče, ko sem bil mladoleta, je pripričal mamo, da me dato psihiatrično kliniko, zato ker sem šel njemu na živce, pa sem vstopil na žul, pa tako pa. Se se ukvarjal z meditacijo, ko njemu ni bilo všeč, pa je govoril, da nam bomo imeli cerkve doma, pa tako. In takrat se zdravim z diverženja, kot 20 let na psihiatričnih tabletah, sem naredil fakulteto računalniško, mi ni uspel dobiti službe, pa me zanima, kaj lahko je sploh naredim, tako da se usvojim, ko pač malo mi še račune plačuje, ko ima lepo penzijo, ampak kaj lahko jaz naredim, da se notranje vsem usvojim, da pač zrastem nekoga bolj odgovornega, kljub temu, da nisem nikoli imel te izkušnje z delom, ker sem se zelo želel, pa topno. Kaj bi odgovoril, Aleš? Poskušati, zmoliti tudi, pa iti v neko skupnost, ne vem, ne biti sam, ujeti se v neko, pustiti se ujeti v neko mrežo, v neko varno okolje, kjer te, ne ujčka, ampak kjer bi ti pomagali rast, v eno tako varno okolje, ne vem, kje bi to bilo, kaj bi bilo to primerno za vas. Neža, ne ostati sam. Imaš ti kak na svet, Neža? Ja, moj na svet bi bil po moje zelo podoben. Pač da, ne vem, jaz mislim, da zato, ker delam tudi nekaj z mladimi iskalci zaposlitve, ne, se pravi z mladimi, ki ne vem, so 7 let brezposelni, z ful različnih razlogov. Pri njih je vedno ta prvi korak to, da pač ugotovijo, če je slučajno, da se moraš kaj doizobraziti, da bi bili bolj primerni za delovna mesta, ki jih lahko zasedajo, ali pa res to, ne, da pač začnejo kot prostovoljc nekaj delati, da pridejo v eno skupnost, da pridejo v nek podjetje, da pridejo nekam, kjer pol so zraven, ne, kjer pač so naredili korak vse po škodo itak, ne, pa še apsolutno niso takrat niti malo finančno samostojni, ampak začnejo pa iti pač enuno svojo pot, pač na ful svoj način, na kukor hiter je pač vsakem posamezniku dobro, ampak res pač po moje res na tak način, no, jaz bi verjetno šla na neki, po nekem takem principu. Se pravi, najte eno tako prostovoljno delo, ne vem, ali pa neki tazga, kjer se ti čutiš dovolj močan, da lahko prispevaš drugim. Tako. Hvala. Tu je prispel en komentar v zvezi s tistim fantom, ki ima vse brez veze in pravi nekdo iz publike, mladi se praviloma odzovejo, ko jim sporočimo, da obstaja delo, ki bo narejeno le v primeru, če bo poprijel tudi on. Se pravi, mladega človeka mu je treba dati vedeti, da ga starejši potrebujejo. In takrat mu ni potem brez veze, morda. Hvala. Ja. Kje so naši sinovi in hčerke? Za Ljubljano govorim, s kolesom to obvozim, pa vidim, da krasijo Ljubljano. Da so najlepši del Ljubljane. Ne? In to jim povem, če poslušati, vsakom povem, od mladih ljudi. Čerin je obrcal internet do kraja. To je čist podobno, kot delajo na radiju pa na televiziji, ne? Jaz mislim, da internet, očka ga nima, pa ima internet, pa ga drugače imenuje, to je informacijska avtocesta za me. Jaz grem internetom in s Frančiškom papežem,
zadnjič na Švedsko, ne, ki pristane, ki se rokujejo. Ja, tu, ja, a se more po kakšni drugi poti prijeti do informacij v barvah? Ja, jaz mislim, da ne. Ne? Neža, povejte mi, kva se ti mladi ljudje cel dan pogovarjajo v Ljubljani? Mislim, telefonirajo, tu od jutra do večera. Kaj, kaj ima je toliko zapovedati? No, pa se tu jim more zmanjkati. Ne? Pa tu ni konca, ne kraja, pa to je pri vsakem enako. No? Zdaj imaš še slušalke v šestih. Ne? Okol, okol hotela mame pa ata. A je, tu je več pogledov, ne? Recimo, tam je na kmetija nek tam z Boguzahar, tam, da gre še tisto Ljubljano, jaz ne vem, no. Ja, ja, potem časih so se generacije pokrivale, ne? In to je bil problem, ki je zdaj nastal, ker se nič več ne pokrivajo. Neža, kaj se mladi pogovarjajo cel čas v Ljubljani? Ja, jaz mislim, da mladi tem za pogovore nikoli ne zmanjka. Če, če si predstavljate, koliko s koliko informacijami se mi vsak dan srečamo, se moramo pomeniti o tem, kaj se vse dogajalo po svetu, okrog in vse. Plus, da je pač, kar jaz mislim, je, da se v resnici ne srečujemo več v, v fizičnih oblikah, ne, ampak se v enih virtualnih skupnostih, ne, prek spleta, pač prek telefona in vse, a ne. In da je to tist, zaradi česar, da v resnici je nastala en tak virtualna skupnost, namest, da bi se, ne vem, dobili pri kavi, pri tonetu doma, ne, se rajš po telefonu pomenimo. Ali pa pač, ja, ne vem, mislim, meni kot mladi nikoli ne zmanjka tem za pogovor, se lahko zelo veliko pogovarjam. Jaz bi samo okoli interneta. Jaz sem zaljubljen v internet drugače. Jaz sem zbrcal pa pravzaprav vsebine, perverzne vsebine na internetu. Jaz menim, da moramo internet uporabljati za evangelizacijo. Celo rekel sem že danes večer, da moramo Jezusa pripeljati na internet. Tako da jaz imam sam težavo, da, da se ne zasvojim z internetom in ne razumem vašega mnenja glih. No. Aleš, vprašanje oziroma prošnja, če lahko malo bolj poglobiš svojo trditev glede vere, kako prenašati vero na otroke? Z zgledom. Z jasnim zgledom, z eno tako držo. Se pravi, že od mladosti naprej ni debate, pri nas se ne gre, se ne šprica nobene maše. Je živ žal, ampak ko je živ žal, ata ugasne televizijo in gremo hmaš. Se otroci lahko v tla vržajo, ampak gremo še vedno hmaš. Lahko zamudimo tudi, ko se ovze brišemo, ampak smo še vedno prmaš. Mogoče šele evangelijo pridemo tokrat, ne? Potem z molitvijo, se pravi, v naši hiši se moli in oče moli naprej, tudi oče moli naprej, kjer oče moli, tam cela družina moli, pravijo, tako en tak rek sem nekje slišal, kjer otroci vidijo očeta na kolenih, pomeni, joj, nekdo je od tega mojega fotra, ki je tok velik, nek otrok zgledajo, nekdo je še od mojega fotra večji zgleda, ne, ko se na njega obračamo, ne, da dobijo otroc občutek, veličine Boga, moči Boga, tudi milosti Boga, ne, ko je tudi oče milosten kot Bog včasih, ne, ga dobijo preko očeta. No, tudi prek matere, da ne bom zapostavljal materino molitev ali pa žensko molitev ali pa tako, ampak vendarle je večji odstotek ljudi ohrani vero, če so videli očeta na kolenih ali pa sklenjenimi rokami. Če pa oče to ignorira, je pa to zelo težko. Tudi na morju, ko smo, nismo na počitnicah v nedelo, nedela Gospodov dan, se lepo oblečemo in gremo k maši. Pa že v soboto zvečer se pozanimamo, kdaj maša je. Vse to so take drobne geste, ki se skozi življenje nabirajo in utrdijo po moje otroke, otroke v veri. In se trudiš tudi z vprašanji. Kot je mladostnik pika s takimi vprašanji, da s teološkimi, ne, jaz se tudi pokličem duhovnika, lej, oprost, ne vem na tole vprašanje, a mi lahko pomagaš. Jaz sem tukaj bos, pa to ni teološko, si kar hiter bos danes, se mi zdi, ne, kaj, te, kaj tazga hudga praša. A, imam enega, ki mi bo tole pomagal. Bup, pa potem debata steče. Ni to, ja, ne vem, kaj me to briga, ne, jaz lepo pač, rožen ven stavčem pa je.
da se poglobiš, da otroka tudi resno jemlješ v teh njegovih vprašanjih, v teh njegovih iskanjih. Mi podcenjujemo globino mladine pravzaprav. Mi mislimo, da so sam na telefonih pa se pogovarjajo, ja, bla, bla, bla. Ne, to, v globino grejo pa ne dobijo pravzaprav odgovora. In potem se zatekajo v bla, bla, bla. Neža bi ki, ti kaj dodala še iz svojega vidika? Jaz se, sam to, da se strinjam, da zgled naredi pač največ pri tem, zagotovo zgled. Prav, zdaj tule imam še eno situacijo opisano, pa bi prosil za vajen komentar. Imamo veliko hišo, v kateri živijo otroci in starši. Odrasli otroci so stari 27, 31 in 34 let. Iz denarja od prodaje hiše bi lahko kupili manjšo hišo za starše in 3 stanovanja za vsakega od otrok. Ali je modro, da to storimo? Otroci se s tem strinjajo. Starši pa se bojijo, da jih bodo s tem skokljali, to ne znam prebrati, in jim ugasnili življenjske ambicije. Eni tudi pravijo, da bodo otrokom vzeli rojstno hišo. Kaj mislite? Jaz bi, na vide se to zelo dobra ideja. Ne? Ukine pa del hrepenenja. Potem, del hrepenenja, potem jaz sem to naredil s svojimi rokami. To imamo mi, to mi moški to radi vidimo, da nekaj z našimi rokami narejeno. Jaz ne bi dal čisto vse. Naenkrat. Kako ne bi prodal cele hiše? Ali kaj? Jaz bi prodal celo hišo, pa potem dal del denarja ali pa za neko malo garsonjerco, ne, za končno stanje. Najkrat stare dva še obdržita to nekaj malega, da se recimo osamosvoji, da mu je takoj premajhno. Že na začetku približam. Mm-hmm. Mogoče je to tako malo trapast ali pa v najem najprej pomagati ali pa karkoli. Ne da končno stanje, mora biti, ne vem, jaz sem hvaležen svojemu očetu, mene oče je postavil hišo, ne, za ja, mene in sestra, ampak do pod strehe, ne, pa še okna not, pa izvolita vsak po, ne. In je bilo treba potem že v študentskih časih si prizadevati, na kraj dajati, jaz sem, ne vem, pač v situaciji, ki sem bil, sem med študijem že cement kupoval in cegle in tako naprej. Bi bil zelo nesrečen, če bi dobil končno stanje ali pa ključek, se vselo, ne, ne ceniš tega, ne, pravzaprav, ne, ne hvaležen si, no vidim primere nehvaležnosti. Ne dati končnega stanja, tudi če bi ga celo lahko dal, kot tle razumem iz vprašanja. Prav, Neža, imaš ti še kak komentar? Jaz mislim, da bi pač, glede na opisano situacijo, se mi zdi pač verjetno, da že je vzpostavljeno, ampak pač jasno opredeliti že tudi v obstoječih hiši, ne, kašni, se pravi, ne kakšni so dediščinski deleži, ampak v kakšni meri se pričakuje participacija posameznih otroka. Ne, se pravi, ne vem, če starša sva do zdaj tok pa tok investirala, krijeva ne, kolikšen je delež tega, kar otroci prispevajo zraven. Ne, in tudi, če bi se odločili, ne vem, to hišo opredelimo v ločena stanovanja, če gre, ne, ni problema, sam pa jasno povej, v tistem delu hiše boš ti investiral, v tistem delu bo ta otrok investiral tisti, ne bo tisti. Jaz mislim, da strah, ki se tle pojavlja, ne, da bi vzeli otrokom rojstno hišo in to, ne vem, jaz mislim, da je veliko bolj pomemben to, da ostanejo ta pristni odnosi. Ne. Slovenci smo veliko bolj navezani na hiše, kot mrskiri drugi narodi. Ne, Američani se ponovim, kolikrat v življenju preselijo. Ne. Ker je pač un odnos bolj pomemben. Pomemben je to, da ti ohranjaš zdravo življenjsko skupnost, a ne uno izvorno družino, da vejo, da tist ni spremenjen in pol lahko grejo. Ne? Ker tudi za starša zagotov bo eno uno mirna starost iz novo hišo. Ne? Tudi za otroke, za en začetek, ja, na pol izdelane stanovanje, itak, ne? Da imajo možnost biti sploh kreativni pa narediti un svoj življenjski stil. Tako da, pač to bi bil moj komentar, če bi bila jaz za situacijo. Za zaključek eno vprašanje, malo za šalo, malo za res. Imata ambicije v politiki? Jaz se enkrat ne, mislim. Niža, ti si že malo politično aktivna, saj si v mladinskem svetu. Ja, sem kot nepolitični predstavnik. Aha. Ja, tako da, za enkrat ne, nima ambicij v politiki. Kaj pa ti, Aleš?
Ne, jaz nimam, jaz sem se zdaj vrgel v družino in življenje. Jaz mislim, da moramo delati na odnosih med zakoncema, da se tu ohranja ta trdnost družine, da iz teh družin potem prihajajo otroci, ki opremljeni za življenje, otroci, ki bodo želeli stopati v zakonsko zvezo, ki si bodo upali vezati za celo življenje, ker bodo iz tega odnosa med materjo in očetom videli, da se da, da sicer se trudite, matrata, padata, vstajata in da je to del življenja. Tako da jaz, mi bomo šli na veliko, gremo že na veliko s temi zakonskimi pari in želimo eno kritično maso zdravih zakonskih parov ustvariti in to je veliko dela. In na nek način je to pravzaprav tudi ena sorta politično delovanje, če tudi ne prav v tem ta najožjem smislu. Mislim, da je to zelo dobra beseda za zaključek. Jaz bi se zahvalil nocojšnjima gostoma, Niži Repanšek, prosim en aplavz. In Alešu Čerino, še njemu.